Danes v novicah med drugim. Danes praznujemo slovenski kulturni praznik. V teh dneh podelitve številnih kulturnih priznanj. Novomeški simfoniki si noči znova navdušili. Dober večer. Danes praznujemo državni praznik Prešernov dan. V Dolenjski prestolnici ga tradicionalno počastijo s koncertom Novomeškega simfoničnega orkestra glasbene šole Marjana Kozine. Tudi sinoči je bila športna dvorana Marof premajhna za vse obiskovalce. Dolge priprave in veliko vloženega dela skozi vso sezono so se obrestovale, ko so novomeški simfoniki pod vodstvom dirigenta Mira Sajeta znova navdušili več kot tisoč glavo občinstvo. Vsako leto se trudimo narediti, bom rekel, raznolik program, da je nekaj klasičnega na nivoju, nekaj sodobnega, filmskega, solisti dajo tudi svojo noto. Skratka, mora biti raznoliko, tako kot zmeri rečemo, za vse okuse, za publiko. Predstavili so se štirje solisti, Manja Slak na violini, mecosopranistka Irena Jeboah-Tiran in tenorist Aleš Pavlin. Zbrane je očarala tudi Amaja Maja Kevc. Jaz zelo rada hodim na Dolenjsko. Se mi zdi, da smo Dolenjci in Štajerci, imamo dosti skupnih stvari. Je pa tudi energija bila fantastična, Miro je čudovit dirigent in čudovit simfonični orkester. Fascinantno je, da je taka, pač da vedno toliko ljudi pride. Vsako leto je že kot nekak tradicija za ta kulturni praznik, da naredimo ta koncert. In je res super vzdušeno in upam, da bodo še naprej prahajali. Meni je bil čudovit koncert, res. Tako sem uživala v vsaki sekundi mojega nastopa in tudi v vseh ostalih nastopih. In si želim, da je bilo čim več takih koncertov. V bistvu smo lahko veseli, da imamo tako občinstvo v Novem mestu, ki, bom rekel, podpira kulturo tudi na ta način. V bistvu sem zaradi tega najbolj vesel in verjamem, da tega ne bo še kmalo konec in se bo zadeva zgodba nadaljevala. 80-članskemu orkestru, ki deluje od leta 1990, se je letos pridružil še mešani pevski zbor, sestavljen iz 40 pevk in pevcev iz okoliških pevskih sestavov. Ta dva komada, pri katerem smo tudi zbor sodelovali, sta pač en v svahilju, afriški jezik, drugi v maorščini, na novozelanščini, tako da zaradi tega tudi ta maska, maori so takole porisani, malo da mogoče so poslušalci dobili občutek tiste pokrajine. Zbrane je nagovoril novomeški župan, ki je ob tej priložnosti izpostavil pomen slovenščine danes. To, da danes ugotavljamo, da morda mladi v šoli niti več ne vidijo tega smisla v učenju slovenskega jezika, v branju, lahko ugotavljamo, da so verjetno tudi že posledice v družbi in prav je, da se vsi skupaj zavedamo, da kakšno bogatstvo res nosimo in kaj s tem tudi prenašamo naslednje generacije. Posnete koncerta si na televiziji Vaš kanal poglejte v soboto ob 20. uri. Tradicionalno so se slovenskemu kulturnemu prazniku poklonili tudi v novomeški Krki. Tokrat sta v polni dvorani zveneli slovenska ljudska in umetna pesem. Kultura ima v Krki prav posebno mesto. Do nje imajo spoštljiv odnos, kar ves čas dokazujejo s podporo različnim kulturnim dejavnostim, tako v lokalnem okolju kot tudi širše. Različni glasbeni žanri, a z enim skupnim imenovalcem. Ljubeznijo do vokalnega petja. Kot lastovka se vračam tja, kjer sem nekoč bil doma. In v Krki je kulturno udejstvovanje že dolgo doma.
Da smo krkaši predani glasbi že in umetnosti in tudi kulturi na splošno, dokazuje tudi to, da se že 51 let udejstvujemo v mešanem pevskem zboru Krka. Umetniški večer so oblikovali izvajalci, ki ustvarjajo v širšem lokalnem okolju. To so kakovostne vokalne skupine, najprej to, torej ni samo merilo lokalnost, ampak je tudi kakovost. Večer vokalne glasbe kot imeniten poklon slovenskemu kulturnemu prazniku in poetu Francetu Prešernu. V občini Sevnica so se na predvečer slovenskega kulturnega praznika poklonili najzaslužnejšim ljubiteljskim kulturnikom v občini v minulem letu. Podelili so 4 Prešernove plakete in Prešernovi priznanji. Najvišje priznanje Zveze kulturnih društev Sevnica je zlata Prešernova plaketa, ki jo je prejela folklorna skupina Spomin Društva upokojencev Sevnica. Veliko čast nam je, da smo dobili to plaketo, ker je vloženega ogromno truda. Smo starejša skupina, delujemo pod društvom upokojencev Sevnica. Naše povprečje starosti je, bi rekla, skoraj že 70 let. Srebrni Prešernovi plaketi sta prejela Jerca Šantej in Dušan Markošek. Pomeni neko nagrado oziroma priznanje za moje 48-letno delo v godbeništvu. Že od mladih nog, v bistvu od 12. leta, 13. leta sem v to notor vključen, najprej v Zagorjo, po preselitvi v Sevnico sem začel sodelovati v godbi Sevnica. Bronasto Prešernovo plaketo pa je prijelo kulturno-umetniško društvo Budna vas. Dogodki v zadnjih 3 letih so sicer pustili posledice tudi v ljubiteljski kulturi, je ob tej priložnosti ocenil predsednik tamkajšnje zveze kulturnih društev. Nekaj se je dogajalo, dogodki niso bili druženja, ne, ampak smo dejansko nekaj skozi počenjali, tako da seveda društva kot taka pa jasno, da tukaj so bile, bom rekel, dejavnost je bila prezadeta, no, ker ni bilo druženja in seveda ni bilo tudi gledalcev in je seveda ta stvar tudi malce posledic postila, tako kot mrsike, pa priznali pa ne. Po koronskem času je kultura precej dobro živela, nazaj se vrnila z nekim novim žarom, z novo energijo in veliko ljudi je čutilo to potrebo in sem vesel, da jo udejanjajo in da sledijo tej svoji kulturni želji, potrebi in da nekako v lastno zadovoljstvo in zadovoljstvo vseh nas ustvarjajo. Prešernovi priznanji pa sta prejela Ana Kozinc in mlade žurerke Društva upokojencev Tržišče. Zdaj pa poglejmo, kako je potekala osrednja prireditev ob slovenskem kulturnem prazniku v občini Ivančna Gorica. Na dogodku z naslovom Pod lipo zeleno so podelili Jučičeva priznanja in plakete. Kulturno bogato prireditev so pripravili Občina Ivančna Gorica, Zveza kulturnih društev občine, Srednja šola Josipa Jurčiča in Kulturno društvo Stična. Program so oblikovali ustvarjalni dijaki srednje šole. Vesela sem, da leto zopet ponovno lahko vživo praznujemo praznik slovenske kulture. Zbrali smo se tako ljubitelji kulture kot ustvarjalci. S ponosom sem spremljal današnjo prireditev ob kulturnem prazniku, ki so jo pripravili naši dijaki skupaj z 2 profesoricama, Dragico Šteh in Marijo Majzeloven. Izjemno sem ponosen na vse te mlade ljudi, ki resnično nosijo v sebi izjemen kulturni in človeški potencial. Prihodnost je zaradi njih gotovo svetla. Nocojšnja prireditev tukaj v Domu kulture v Stični je pokazala in dokazala, da je kultura v občini Ivančna Gorica doma, da jo gojijo tako starejši, kot tudi na naše veliko veselje mlada generacija. Za izjemne zasluge na področju ljubiteljske kulture sta Jurčičevo priznanje za mlade prejela godec pri otroški folklorni skupini Vidovo Martin Vencel in vsestranska mlada kulturnica iz Muljave Gaja Adamič.
Jurčičeve plakete so šle v roke Miroslava Severja, člana pevcev in godcev ljudskih pesmi Studenček, likovne umetnice Pavle Jankopič, violinistke, pevke ter umetniške vodje godalnega orkestra KD Stična Polone Udovič, Jožice Lampret, predsednice Društva Univerza za tretje življenjsko obdobje Ivančna Gorica in plesavke ter mentorice Marije Jurca. Jurčičevo plaketo je prejelo gledališče Vidovo za 30 let uspešnega delovanja. Predvsem pomeni zagon za naprejšnje delovanje in sodelovanje na kulturnem področju. Všeč mi je, da pokažeš svoj talent, ki ga imaš. Res obožujem kulturo, ker je res zanimiva. In če imaš talent, zakaj ga ne bi pokazal, a ne? Vsekakor pomeni to nagrada za dolgoletno delo vseh članov kulturnega društva Vidovo, predvsem sekcije gledališča, ki deluje že 30 let in v teh letih smo na oder spravili 25 gledaliških iger. Ne nazadnje je to nagrada vseh tistih, ki so delali pred nami in tudi spodbuda za tiste, ki pridejo še za nami. Priznanje mi veliko pomeni, kajti vsi, ki delamo v kulturi ali pa kje drugje prostovoljno, ne delamo tega zaradi denarja ali slave, ampak zato, ker smo predani svojemu delu in želimo nekaj več dati tudi družbi, ki nas obdaja. Na preširnem večeru sta se v zgodbah in besedi prepletala dva največja slovenska pisca, Josip Jurčič in France Preširen. Toliko smo vam v novicah pripravili na Prešernov dan. Preživite lep preostanek praznika, jutri 15 pred 19. pa znova vabljeni v našo družbo.